kjerkoli že boste in česarkoli dobrega se boste lotili, vam želimo, da bi leteli visoko in hitro, a ne prehitro. Temveč, da bi varno in pravočasno prispeli na cilj. Da bi čim več potovali ter raziskovali. Da bi bila prihodnost čim manj razburkana. A da bi se seboj pustili čim boljšo sled. Veliko pristnih prijateljstev in dobre družbe. In kar se da malo neprijetnih presenečenj. Srečno in varno 2019 vam želi slovenska policija.